postali ste nagrajenec občine Kranjska Gora, ste dolgoletni gorski reševalec, to je tako rekoč posebno poslanstvo, gorska reševalna praznuje tudi 70-letnico. Kako se spominjate prvega trenutka, ko ste se podali v gore? To je pa že zelo dolg. No, takole, jaz sem že kot mlad, sem se ukvarjal športom. Ta prvi sem skakal in že leta 61 sem bil republiški prvak pri pionirjih v skokih. Potem sem začel s klasično kombinacijo in šele predvojaško sem se začel ukvarjati z alpinizmom. No, ampak že kot tekač sem bil, sem pa ogromno hodil v hribe, tudi zaradi kondicije in takrat sem od leta 67 sem začel, sem pristopil GRS, no, in takrat do zdaj je pa praktično 51 let. To se pravi, če bil rojen, takrat bil že star. No, vi niste bil samo plezal tukaj in reševal kot gorski reševalec, pospeli ste se tudi na Makalu. Ja, bil sem jaz v tej drugi odpravi na Makalu leta 75. No, v tej odpravi, se pravim, predvojaško sem se začel ukvarjati z alpinizmom in na to sem se kar dost sem bil aktiven v alpinizmu. V Himalaji sem potem mu eno težko bolezen. No, in ko sem se vrnil iz Himalaja, sem alpinizem začel počasi opuščati zaradi zdravja, ker so mi svetovali, da na visoke gore bolj da ne bi šel. Ampak sem se pa začel intenzivno ukvarjati z GRS. Tako da sem bil leta 75, sem naredil izpit za inštruktorja. Potem sem bil tudi na nivoju države, sem bil 8 let načelnik podkomisije za vzgojo. Potem sem bil še 4 leta namestnik načelnika. V domač postaji, kot ste slišali, sem bil pa 20 let načelnik. No, ste pa tudi član mednarodne organizacije IKAR. No, Slovenija je bila sprejeta v IKAR in takrat, ko sem bil jaz delal v podkomisiji za vzgojo, smo vsako leto se tudi udeleževali teh seminarjev in moram reči, da z podvodstvom Škrbineka, da smo takrat zelo, zelo veliko dosegali in tudi samo priznanje so nam dale te države.